Poslušajte, kratko načrtujem, kako komentirate pripravljenost tožilca? Kako vam gre, kaj narobe to v zvezi s tem, da še pripravljaš na ministrstvo? Gospod Matov, vidimo, Matov, kaj komentirate? Sami ste opazili, kako poteka obravnava, pa mislim, da ste lahko sami tudi zaznali, kako zadeva poteka. Tako da v pripravljenosti si sami naredite lahko občutek in tudi na podlagi izjave sodnice, ki jo danes dala. Vmes je pa nekaj pripombe, da naj sodnica magari upozori njegovega šefa odvetnika, kako je pripravljen, kar je velik pripomb na njegovo vprašanje. V bistvu vsako vprašanje, ki ga postavim odvetnik, ki ga spodbijate na nek način. Poglejte, moja pripomba je bila dana potem, ko je sodnica rekla, da kaj pa če storiti, glede na to, da je ugotovila, saj tako je tudi sama izjavila, da očitno tožilec ali ni pripravljen ali pa ne pravilno postavlja vprašanje. In glede na to, da je bilo preko 30 vprašanj, pa skoraj nobeno ni bilo dovoljeno, je bilo potem samo odgovor na to vprašanje sodnice, kaj če storica, in ko potem pa seveda lahko obvestite pred njegovega predpostavljenega, da ugotovi, kako ta obravnava poteka, kajti tako kot poteka, saj v tem delu, kot ste sami dobili občutek, dejansko izgubimo čas.